pomeni komisijska trgovina? Komisijska trgovina je v bistvu trgovina, v katero pač ljudje prinesejo oblačila in potem, ko se njihove stvari prodajo, jim mi od tega damo del provizije oziroma od prodajne cene. Se pravi, vi prodajate rabljena oblačila? Ja, seveda, mi vzamemo oblačila, ki jih ljudje se naveličajo oziroma jim več niso prav in jih mi pač namesto njih potem prodajamo. Je to isto kot second hand trgovina z druge roke? Je isto, edina razlika je, da nekatere trgovine pač masovno naročajo stvari iz tujine, medtem ko mi jih dobivamo od fizičnih oseb. Kakšna mora biti obleka, da jo vi sprejmete? Primerna mora biti letnemu času, ne zmečkana, ne scufana, nadstrgana, mora biti čim lepše ohranjena in čim bolj moderna. Tukaj ima ene oblike od pije, pa lahko pogledamo, če so primerne za prodajo? Seveda bomo pogledali kar ena po ena. Aha, tu ima ta jopco. Je primerna sicer za letni čas, ampak se že vidi, da je malo preveč zmuckana, zato potem tega ne vzamemo. Torej, ta jopca je malo preveč obrabljena. Ja, žal mora biti stvari malo bolj ohranjene. Naslednja je majčka. Sicer je malo boljša znamka, tako da bo tudi opravdisto prodajna cena malo višja. Je lepo ohranjena in zato je primerna za prodajo. Potem imamo obliko, ki je sicer lepo ohranjena. A imate mogoče pas? No, ne. Zaradi tega, ker pač manjkajo deli na obliki, je žal ne moramo sprejeti v prodajo. Hlače izgledajo super, so tudi malo boljša znamka, zato bo prodajna cena dražja in jih sprejmemo v prodajo. Kaj pa, če najdem tale pas od te... Če se doma najde pas, ga seveda lahko nazaj prineseš, ker je oblikca lepo ohranjena in je primerna za prodajo. Okay. Najprej, preden boste začeli z slikanjem, moramo podpisati pogodbo, da ste oblačila prinesli. Tukaj mi boste izpolnili ime, priimek, kje živita, vajno pošto. Pod naslov napišeš Firbcološka ulica 9. 1000 Ljubljana. Denar bomo dal papir. Rabim še vajen podpis tukaj. Ok. Mide se pa podpiševa krku, ker firbcologi ni. Sedaj pa moramo določiti cene za stvari. A se lahko v tej trgovini tudi pogaja za ceno? Seveda, cena je v bistvu stvar, kar določi prodajalec, ki so vseeno oblačila njegova. Mi približno določimo 30% prodajne cene, če pa prodajalcu ne odgovarja, lahko ceno zvišamo ali znižamo. Tale majčka bi bila nekje 10 evrov. 13. Lahko tudi 13. Hlače bi pa dala ceno 15. Kar 16. 16, v redu. Takole. Evo, tole popravimo, da se na sliki oblačila čim lepša, da se potem lahko tudi lepo prodajo. Vedno, ko slikaš, moraš paziti, da pokažeš čim več stvari, ki so na majici, torej teh podrobnosti, kot je čipka od spodaj, da stranka res si zna predstavljati, kakšno oblačilo pač v bistvu zgleda. Lahko tudi prideš bližje in poslikaš še to, da imaš žepe in da so hlače za zavezati. No, sedaj bomo naložili na internet. In ko je naloženo, bomo gor na oblačila dali še cene. Damo skozi. In sedaj je cena na hlačah. Hlače potem zložimo. In jih eno, prosim, odnese na polico od zadaj. Tukaj? Ja. Damo ceno. Majčko obesimo na obešalnik in jo lahko obesiš tukaj odzadaj. In stvari so v bistvu zdaj dokončane.